trainieren nicht mehr, ja. In Karlsruhe trainieren nicht mehr, ja. Bei einer Briga. Takšen odnos včasih zaznamo tudi v Sloveniji. Pri nekaterih, ki rečejo, dobro, pa ti koroški Slovenci, to so avstrijske zadeve, nas ne prigajo, pa je bolj enostavno. Takšen odnos včasih zaznamo pri gospodarstvenih, ki rečejo, ja pa biznis je biznis, tudi govorimo angliško, to ne bomo gledali emocionalno, pa če imate koroški Slovenci tam zgore težave, pa v biznisu nam ne delate težav, bomo drugače to rešili. Mislim, da bi bilo prav, če se počasi vrnemo tja, kjer je Evropa bila tam začetek 90-ih let, ko je spoznala pomen manjšin, ko je ravno Evropa vehementno terjala od interesentov za pristop Evropske unije pošteno manjšinsko zaščito kot pogoj za pristop. Evropa je na to začela pozabljati in v zadnjih letih imamo često celo problem avtohtone manjšine, da nas mečejo v en koš z novimi manjšinami, z migranti, in ko se moramo mi pečati z diskusijami o integraciji, kot da mi ne bi bili integrirani že stoletja. In se potem nam očita, da smo nacionalisti, če hočemo obdržati lastne strukture, se nam očita, da gradimo paralelne strukture države v državi, to, kar se pač očita migrantom, od katerih se zahteva, da se naj čim prej integrirajo v večinsko družbo, se začne isto zahtevati od avtohtonih manjšin. Mislim, da je to zelo nevarna diskusija. Takim geslom pa v zadnjih letih vedno spet nasedajo celo naši lastni zastopniki, vsaj nekateri. Zato sem prav vesel, da danes izhaja pač takšna knjiga in da lahko tako prosto nekaj povem, ker v zadnjih mesecih vse nimam več politične funkcije in lahko marsikaj poveš bolj odkrito. Hvala. Hvala. Vidite, da bi se lahko sam razgovoril in da bomo tudi v diskusiji vsaj nekaj stvari lahko še rekli. Sam se težko zadržujem, da ne bi tako ubriznil, da to njegovo diskusije na koncu odnosu tudi čez mejo matične Republike Slovenije in koroških Slovencev, pa o teoretičnem in praktičnem mešanju avtohtonih, tradicionalnih, klasičnih, narodnih manjšin in novih manjšin, posedenskih skupnosti, ali kakorkoli že se imenuje, včeraj tudi ob 17. v Ljubljani je do tega popolnega mešanja zmešnjave prišlo, ampak se sam sebe zdaj ustavim, ker imamo še dva govornika, ki bosta govorila tudi o sodobni situaciji. Magistra Sonja Krt Vrhovnik je tista, ki pravzaprav ta današnji besedni dan kulture simbolizira. Sam, kater me o nekaj sprašujo, recimo danes, če je novinari za Radio Študent, ki je zelo manjka, pa so želeli vedeti, kaj bo. Sem rekel, da je to tista nova predsednica Koroške krščanske kulturne zveze v Celovcu, ki je svoj mandat začela pravzaprav s polemiko ali distanco in me lahko potem popraviš, Sonja, rekla, ne strinjam se s tistimi govorniki, ki so po dolgem občem zboru o zelo plodnem, bogatem delu krščanske kulturne zveze v preteklem mandatnem obdobju rekli, toliko smo trpeli za slovensko kulturo, toliko so požrtvovali. Jaz, rekla Sonja, pa v slovenski kulturi uživam. No, to je njena značilnost, za tega tudi lahko svojo mladino od Jusko pripravi do tega, da pravzaprav sami napišejo scenarij in odigrajo potem angažirano igro, govori se o dvojezičnosti, o krajevni situaciji, medčloviški situaciji na Koroškem in sodnike potem zmagajo na Dunaju, tudi navdušijo v Ljubljani. Sonja je prevajalka, ampak se poleg svojega magisterija še izobražuje tudi naprej, ampak to je že druga tema. Eno izmed iztočnic za današnjo
uvodno besedo ima pred seboj, torej knjiga o Pavlu Kernjaku, ampak bo sama se odločila, kako izkoristi svojih 10 minut. Prosim. Hvala lepa za besedo in za lepi uvod, tudi za vabilo za, na današnjo diskusijo, kjer sem mislila, da za uvod čisto kratko predstavim Krščansko kulturno zvezo, ki je pravzaprav dela, da boste imeli predstavo o tem. Seveda so koroški Slovenci tudi na kulturnem področju v drugi republiki, pa tudi prej doživeli marsikaj, od zaplenitve premoženja pa do razcveta kulture je bilo vse v paleti zajeto. No, Krščanska kulturna zveza je ena od dveh krovnih organizacij, kulturnih organizacij koroških Slovencev in kot taka skrbi predvsem za servisiranje društva, za skrbi za to, da se med sabo stikajo, da se, da se najdejo stične točke in stiki tudi s Slovenijo, z ostalim slovenskim zamejstvom in v Avstriji. Mi hranimo notni arhiv, da damo našim zborom in članinim društvom na razpolago note ali gledališke tekste, spremljamo gledališke skupine, društva, spodbujamo amatersko filmsko dejavnost in skratka počnemo pa vse to, kar eno posamezno društvo ne more in presega njegove možnosti, saj je treba za to le veliko časa in tega pač nekdo, ki upravlja samostojno oziroma ki upravlja delo in ima službo, pač ne more. Tudi, kar mislim, da je pa posebno pomembno, da taka krovna organizacija poskrbi za to, da dvigne našo kulturo in društva s tem tudi na nad lokalno raven in skrbi za stvari, ki jih pač tako ni mogoče ob vsakdanjem delu upravljati. Naprimer, lahko tukaj omenim naš zadnji podvig, tako rekoč skupaj s Slovenskim narodopisnim inštitutom Urbana Jarnika, ki je izšel iz naše organizacije, saj je postalo to delo že tako pestro oziroma obširno in specifično, da smo se odločili, da bo šel samostojno pot. Ta oddelek Krščanske kulturne zveze, narodopisje in etnologija in smo je tako rekoč vodja direktorica tega inštituta magistra Martina Pikorustja pred dobrim letom uspela, da so se slovenska krajevna lehišna in ledinska imena sprejela v avstrijski seznam kulturne dediščine pri organizaciji UNESCO, kar je izjemen dosežek in na tem tudi zdaj naprej delamo in želimo popisati pač vse vsa koroška imena, tudi delno imena na slovenskem, v slovenskem obmejnem pasu, tako da bomo imeli na koncu uporaben kartni, kartografski material in da ta imena, ki se pozabljajo in kjer številni tisti, ki še vejo zanje, pač počasi usihajo in tako ostanejo te zadeve ohranjene tudi za zanamcem. Kulturno življenje na Koroškem je izredno pestro in pravzaprav nekako stoji v protislovju do tega, da število Slovencev na Koroškem pada in zgleda, da smo mogoče, ker čutimo potrebo in nujo, na tem področju pač še posebno aktivni. Ja, kljub vsem represijam, ki smo jih tudi na kulturnem področju doživljali, predvsem seveda v drugi svetovni vojni, v povojni dobi in predvsem tudi mogoče v času tako imenovane vojne za krajevne napise ali pogroma na krajevne napise, takrat se je kultura, je bila predvsem kultura tista, ki je bila nekakšno sidro za številne naše rojake na Koroškem. Sidro, mislim, to bi ponazorila na primeru, da je ravno v tistem obdobju, recimo leta 1972, okoli tam,
ko je bilo na Koroškem res precej nasilno, so nastajala nova društva kot kulturni odgovor na to nasilno, na ta nasilni napad. Kulturno delo torej raste, je pa tako, da seveda pod vedno bolj težkimi okoliščinami slovenski jezik, raba slovenskega jezika zelo upada in to nas zelo, zelo skrbi. In društva, kulturna društva so tako rekoč še edino okolje, kjer pri nas na Koroškem lahko zunaj družinskega kroga še govorimo slovensko in doživljamo družbo v slovenščini. In to nas je seveda, to nas zaposluje in mi želimo tudi kot kulturna organizacija razmišljati o tem, tu razmišljamo, kako položaj izboljšati. Vzdušje na Koroškem smo slišali, da se izboljšuje, res je, na nekaterih področjih je napetost do slovenščine nekje minila, je pa tako, da pravzaprav v številnih primerih tam, kjer slovenščine ni več, kjer je skoraj ni več in kjer se nekako zbuja tista želja ali neka tiha bolečina tistih ljudi, ki so slovenščino zgubili, katerih starši jim slovenščine niso več naučili, po tej dobrini, ki jo nosijo nekako v srcu in katere izgubo čutijo kot bolečino. Zato smo poklicali, smo spodbudili pravzaprav zdaj v zadnjem času akcijo oziroma pobudo Slovenščina v družini, s katero želimo opozoriti na pomen družinskega jezika, na pomen uporabe jezika za njegovo preživetje. Jezikovno znanje upada, smo rekli. Seveda spodbudno je, da se prijave k dvojezičnemu pouku na Koroškem rastejo. Imamo pa, kot rečeno, močen upad znanja. Če ponazorim to na primeru, letos smo imeli 1170 prvošolčkov, ki je bilo prijavljenih dvojezičnemu pouku na Koroškem in od tega, to so absolutne številke, in od tega je bilo samo 62 takih, ki so znali slovensko tako, da so lahko kakšen stavek tudi povedali. In to je samo 5% tistih, ki so prijavljeni dvojezičnemu pouku, zna slovensko. To je za pedagoge hud izziv in seveda za nas razlog za skrb. Z akcijo to Slovenščino v družini, ki jo res podpira zelo široka množica ljudi, organizacij, kar res kaže na to, da je dana nuja in da ljudje čutijo potrebo po tem, da se enostavno v javnosti tudi bolj pripravlja oziroma ustvarja pozitivn imidž za Slovenščino. Iniciativo podpira naprimer Slovuška univerza, vse merodajne, ORF, katoliška akcija in vse merodajne skupine in društva koroških Slovencev, mladina in starina, če smem tako povedati. S tem pa želimo res spodbuditi tiste ljudi, ki imajo tiste globoke rane, o katerih je tudi govorila prva govornica današnjega večera, gospa Tamara Grisar Pečar, tiste rane, ki še krvavijo, da jim omogočimo ozdravljenje. Tisti ljudje, ki se v družini niso več učili slovensko, katerih starši so znali slovensko, pa otrokom niso dali naprej, pa bi jih mogoče danes, ko je le nekako položaj se spremenil,